Ko ob kresu sonček naš najvišje gre, zapojemo mu sijaj, sijaj sončece. Vse poletje se igramo, pa tudi v morju čofotamo. Gremo spoznavat nove kraje, ker toliko različnosti naša deželica nam daje. Na vrtu očku in mamici pomagamo, da zdravo hrano lakoto premagamo. Nato pa pride žetveno prizorišče, ko boginja živa nas obišče. Takrat požanjejo pšenico, da moke bo za kruhek in potico. Mati naravi glasno izrečemo hvala, ker nam toliko darov je dala. Ne le pšenico, paradižnike, solato, tudi uspeh pri delu in zdravje naše zlato. Saj brez zdravja nič ne gre, ni igre, ni neučenja, to se ve. Ko pa jesen že trka nam na duri, pride čas, ko le en majčken kresek se zakuri. Saj sonček se k počitku spravlja, ker star je že, za vsako reč se obotavlja. Njegovi zlati žarki so upehali, toploto oddajati so nehali. In zdaj le še nežno tli, dokler se na novo spet rodi. Ko pozdravimo jesenski prvi dan, Morana veličastno zakraljuje nam. Vodno obleko si nadene, mraz v kosti nam že požene. Nam pošilja obilno deževje in zemljico rodno počivat popelje. Ob času enakonočja ona poskrbi, da z nami vred se celotna narava umiri. Zdaj je čas za globoke misli, da poskrbimo zase, da se duša in telo očisti. Zemljica pa bo le zato zaspala, da bo na pomlad ponovno vstala. Zato sončku pomahamo v slovo, si predstavljamo zelo močno, kako srečni smo, da imamo čisto zemljo, vodo, hiše, stanovanja, pa mamico in očke, saj vsem tega življenje ne poklanja. Zato te jesenske trenutke tako preživimo, da se v miru in hvaležnosti drug drugega razveselimo. Da smo tukaj, skupaj, srečni, zdravi, hvala materi naravi.